pozna vse, posebej reprezentante, ne? Ker dela v Karavezi Slovenije in pozna mene in vas skoraj vse. Vi, kateri ne poznate, ste ga brane, da delate ga mojstra, ga boste spoznali. Vaša naloga je danes, da vas on kupi. Da reče, kaj je tale dobro, pa tale punčka tudi. To, kar smo delali na treningi, danes pokažete meni, pa Branko tudi. Ker vas pa vas kličem gor na tekmovanjih, na državnih prvenstvih, tisti kohote pa na pokalne, ker vas v bistvu že poznam, in vem, koliko delate. Vaš karate je tisti, ta prav najlepši, tudi ga lahko odnosno pokažemo tudi v drugim državam. In jaz si upam delo vsako diplomo podpisati vsakega, ki prihaja iz tega kluba za višji pas. Ampak, ker tudi tako na tekmovanju, če narediš napako, izpališ tudi na izpitih, ne smeš napake narediti. Se pravi, kot na treningu, brez trene, sam to je da to formalno se pravite, drugač pa jaz bi naprej vedel, da ste iz tega kluba, da sploh ni problema, da bi bilo izpitih. Ja, tale skriz Brane je še javno napisal, kaj je bilo od vseh objav, najlepša objava, najlepša poved, ko je napisal KK Seki, delavnica odličnih karatejcev. In to mi je ostalo tukaj. In to sem povedala celi naši ekipi, vsi smo prebrali, da je bilo res tegle, lepo napisalo, pomeni, da smo res dobro. Hide, domiš! Oj, zuki naprej. Štirikrat na četrtega pjali. Oči me! Ča! Ča! Imate? Ren cuki, dva udarca, gremo. Delate maj geli. Oči me! Jeden beraj i džako zuki. Hađi me! Hemate! Age uke džako zuki. Hađi me! Oj zuki štirikrat. Na četrtega kijaji obvezno. Hađi me! Renzuki! Hađi me! Delamo šuto uke džakozuki. Hađi me! Gjeden beraj džakozuki. Hađi me! Nazaj, age uke, džako zuki. Joko gerike age. Hađi me! In delamo ma vaši geri džodan. Hađi me! Ponovimo. Hađi me! Imate? Jame? Jaz. Šuto uke džako zuki. Hađi me! Nazaj, gjeden beraj i džako zuki. Hađi me! Hađi
Hajdi ven! Znanje za delo za celo leto za nazaj. Trener, ki celo leto spremljate, mogoče malo težje ocenjuje, zato je tudi zunanja komisija ponovadi pride, da lahko rečejo, je v redu, ni v redu, pri vas so vsi v redu. Je pa višji pas tudi ena odgovornost višja, ker moraš bolj zagovarjati, pa se bolj truditi, ker te nižji pasovi gledajo, imaš višji pas in moraš zato delati nič kaj boljši. Tako da ste dobili eno odgovornost s tem, ko ste rumene pasike dobili. Rumeni pas, peti kljub, Kenan Ahmičević. Dobro.
pokažemo, dobimo komisijo, da nam če denarje, brane, to je to. Ja, gre, hvala za povedo, da ste se okay. Hvala tebi, Brane. Ok, lepo. Ne, slima. Slima.